Španijo je v preteklih dneh zajel nov vročinski val, zaradi katerega je več tisoč občin izdalo posebno opozorilo o nevarnosti za zdravje. Rdeč alarm so razglasili predvsem v naseljih na vzhodu države, kjer so se temperature v mnogih mestih povzpele krepko na 30 stopinj Celzija. V Mursiji in Zaragozi so merilne naprave v sredo izmerile okoli 42 stopinj Celzija, zelo vroče pa je bilo tudi v Seviji in Madridu. Podatki kažejo, da so bile temperature v Kataloniji v sredini tedna kar 10 stopinj višji od povprečja. Vroče je tudi v Almeriji, toda vročinski val, ki me je prizadel najhuje, sem doživel v Kordobi. Letos je res zelo vroče. Špansko ministrstvo za zdravje sporoča, da je v času vročinskih valov ključnega pomena popiti dovolj vode oziroma pijač, ki ne vsebujejo kofeina ali alkohola. Strokovnjaki obenem svetujejo, naj se ljudje zadržujejo v senci in se v času najhujše vročine izogibajo telesnim naporom. Nevarne vremenske razmere povzročajo preglavice tako turistom kot tudi domačinom. Kako to vpliva name? V Loret de Maru je bilo že vroče, toda vročine kot je letošnja še ne pomnim. Zaradi suhega in vročega vremena so v različnih delih Španije med tem izbruhnili gozdni požari, zaradi katerih se je na teren odpravilo več 100 gasilcev. Razmere so kritične predvsem na vzhodu države, kjer ogenj gasijo tudi s pomočjo letal, vendar so oblasti zaradi visoke požarne ogroženosti tudi v ostalih regijah razglasile rdeči alarm. V okolici mesta Benasau na vzhodu Falencije je bilo evakuiranih več 100 ljudi, požar v bližini občine Cuenca pa je do sredine tedna med tem uničil več kot 1500 hektarjev površin.